Ale z tym kolegami z Ukrainy, nie było prologu, prawda? Prijeli smo, to bi se bilo, če bi skoraj vse te ideje smo izdali na mestno podobno knjižico, ki je na mestno čas podobno spremljeno. Govorili je o mestu spremljeni hrani, ampak ne to na podobne načine, ampak bolj na strokovni. No, čas je tekel in v tem času se je našli zgodili. Če za obod mogoče prinesem svoje osebno videnje, zadevam te polemike, je nekaj že preveč. Ne? Kot odločitve politika, so včasih res skrajno iracionalne, te polemike, je nekaj že preveč. Ne? Kot odločitve politika, so včasih res skrajno iracionalne, ampak če nekaj drugače ne pogledam na stvar, pred dve leti nazaj sem povabil, da sem nekako imel te tih govor, ne? To je govor, pač tako da povabim, da ste vidjeli. Vrš, da sem nas počal, ampak kaj sem pogledal, zdaj te pogledal, ne? Zakaj ste vi takšni govorili, ki te vidijo bolj, ne? Pa jaz nisem razumel, zakaj vam tega ne razumel. Pa sem pa res začel razmišljati, da se pač pa še javnost tega ne smere. Pač je to malo taka specialna zadeva, ki jo vemo že gledali. Gledali nam še točno vemo, da je izredno težko prijaviti novo vrsto, novo sorto kmetijske rastline, da je to potrebno imeti tisoče in tisoče križancev, papirja, taka stvar traja 10 let, in da nismo vedno uspešni, ki včasih smo, drugače pa tudi lahko ne. Skratka, v tem obsežnem delu družbenem aspektu. In zakaj mi je ravno ta ne bodo tako všeč? Zato, ker lahko z njo nadgradimo svoje siceršnje delo. Neke vrhunske, ustvareče kultivarje, dodamo še to in ono kreativno lastnost. To je tisto, kar se mnogo krat spregleda. In po drugi strani je to tisto, kar ta hip prihaja v svetovnem merilu na tržišče. Skratka, ustvareče sorte, ki jim dodamo nekaj pomembnih novih lastnosti. Poleg tega smo Sloveniji zato sposobni. Imamo precej dobrih laboratorijev, ki to znajo narediti. To je bilo tisto naše osnovno videnje, zakaj menimo, da je to tako zelo pomembno. Poleg tistega, kar mislim, da ljudje razumem, da s tem lahko vnesemo lastnosti, ki jih s klasičnim načinom sploh ne moramo vnesti. Skratka, lastnosti iz drugih nesorodnih organizmov, to mislim, da je bolj to znano, ampak tisto, zakaj tako hitrejše in uspešnejše smo jim pa ne znamo. Imamo nekje 20 zamenjenih let. Zakaj imamo 20 zamenjenih let? Ker to znamo, da res po praksi pa vidimo. Stvari zima, ki so na drugi strani Atlantika in ki tudi po mojem so to strašno uspešne. No, v knjižici o tem precej povemo. Par besed boste povedali najprej recenzenti o tem, kaj ste boste gledali na knjižico, oziroma na dogodke zadnji dni. Potem bo, upam, kolega magister Alkara je torej zadolžil svoje mnenje, kaj je pravzaprav v knjižici napisano. Predvidevam, da tak malo po mojem način pokazati nam še moče, ne? Kaj je malo ste zadolžil. In potem je seveda prilika za diskusijo. Vsi lepo pozdravljeni, moje ime je Branka Javnik. Ukvarjam se s to temi časovodi, približno že 25 let. Veslajte iz leta 1996 in do danes so se seveda zdaj ustvarjale različne zgodbe, legende, miti, gradili so se strahovi. No in o tem, kaj ni res, odkazoval vam bo, da vam lahko pove tudi praktičica. Druga zadeva je, da na drugi strani Atlantika so se stvari zelo hitro razvijale. Od leta 1996 do leta 2014 je približno 20% kmetijskih pridelovanih površin imel porast za regulirane transgene rastline. Od leta 2014 imamo skoraj 80 milijonov hektarov, za primerjavo v Evropi imamo vsega skupnih 104 milijonov hektarov. Soja, koruza, bombaž in pa volna vodršica, to so te boljščine, ki imajo lastnosti z odpornostjo na herbicide in pa škodljivce in te boljščine pokrivajo te velike površine. Vsega drugega je pa veliko malo, zelo malo. No in kakve so pa te nove lastnosti, ker te so dolgočasne, herbicidi in pa škodljivci. To so različne odpornosti na šunčo, višja kakovost, predelkov, povečena vsebnost vitaminov, boljše maščobe in tako dalje. No, to je pa predstavljeno v knjigi, kaj je res vrstvo. Zdaj, kaj se je zgodilo v Evropi, da smo to prezervirali in zadržali z temi GSO-ji. V povprečju 27% Evropejcev bi delo GSO hrano, Slovenci bi sam 20% bi dalo, 18% bi bili za tako hrano. Kaj se tiče informiranosti, smerno raziskavo našla,
In sicer, kako slovenski mediji poročajo o gensko spremenjenih organizmih in zelo zanimiva ugotovitev te raziskave je ta, da imajo vir svojega znanja o gensko spremenjenih organizmih izključno v mednarodnih organizacijah. To se pravi, da mnenje inštituti stroka, ki smo tudi okrog, nismo zanimivi za medije, ne vem, ne znamo povedati. No, zdaj ta knjiga, ki je nas promovirata, ta dva, bo pa tudi lahko dobrodošla, tudi zanimljanje. Jaz spomladi bil predlog, da bomo v Sloveniji sprejeli zakon o prepovedi predelave gensko spremenjenih organizmov. Znanstveniki smo pa takrat se prvič v dome skupaj preko znanstvenega odbora, oziroma znanstvenega odbora za sproščanje in pa za delo z glasovanjem v zaprtih sistemih, ki smo naredili poziv, ki smo ga poslali s medijem, v katerih pač menimo, da take prepovedi niso dobrodošle, ker da odločitve na javnem mnenju niso primerne in menimo, da imamo tako, toliko strokovnega mnenja, da lahko odločamo, kaj želimo, kaj ne želimo predelovati v Sloveniji, ne pa da to prepovedujemo. Knjigi EUGSO-jo se dobro na poti, jaz upam, da bo koristila vsem. Lep pozdrav tudi z moje strani. Sem Jelka Šuštar Vozič, ki se prihajam iz Kmetijskega inštituta Slovenije, kjer se v bistvu že več kot desetletje ukvarjam med drugim tudi z zažrtenjem rastlin. Zažrtenjem rastlin sem se ukvarjala že na svojem prejšnjem delovnem mestu na Inštitutu za krajansko biovarstvo Slovenije v Žalcu, kjer sem se ukvarjala z zažrtenjem hmelja. Tudi jaz gledam na metodo genskega inženirstva kot na eno od metod žrtenja, kot novejšo metodo žrtenja, s kima seveda svoje prednosti in pozitivne stvari, ki jo pač uporabljamo v postopku žrtenja, da čim bolj ciljno žrtnimo in za v bistvu nove žrtinske sorte za spremljajoče se pogoje. Poleg tega se ukvarjam tudi za gensko banko kmetijskih rastlin, že drugi mandat pa predsedujem znanstvenim odboru za namerno sproščanje gensko spremenjenih organizmov v okolje v Sloveniji. Pred nekaj leti smo s kolegi iz fakultete za družbene vede in biotehniške fakultete, profesor Ivančiča, naredili eno raziskavo. Večinem v Sloveniji nasprotujemo gensko spremenjenim organizmom. Najbolj smo jim naklonjeni, ker če rečem tako, gensko spremenjeni organizmi niso samo kmetijske rastline, gensko gen, to tehnologijo uporabljamo tudi v farmaciji, v medicini, v živilski tehnologiji, kjer ima že tudi iz teh rezultatov, kjer ima manj negativnega prizvoka, kot če sledimo potem v bistvu naprej, upravi gensko spremenjeni organizmi za prehrane ljudi in največje nasprotovanje do gensko spremenjeni živali. Se pravi, predvijo še negativno mnenje. V Evropi je ta zakonodaja, da gensko spremenjen organizem pride na trg, bodi si za produkt ali za predelavo, je potrebna zelo obsežna, da se vsega tveganja in dovoljenja dobijo samo gensko spremenjeni organizmi, ki so pridobili pozitivno mnenje skozi obširno in dolgotrajno presojo tveganja, če predstavljajo tveganje za zdravje ljudi, živali ali okolje. Naj bi ta knjiga prinesla k našemu večjemu znanju na področju gensko spremenjenih organizmov. Morate tudi na javno kot umor mnenju. Ideja je povedati, kaj je res in kaj ne res, ker javnost je odobrilo medijev, ki dobivajo svoje informacije iz dejansko propagand, ne iz virov znanosti. No, kaj ni res? Zelo pogosto bo se slišal, da patentiranje gensko spremenjenih organizmov ustvarja monopol majhnega števila multinacionalk in zaradi tega pač proti temu se borijo pogumni okoljevarstveniki, kot je Greenpeace. Zdaj so pa malo drugače. Monsanto ni največja firma. Pri teh podjetjih, ker so multinacionalke, nekako nima smisla govoriti, kateri državi pripadajo. Ampak če gledate posedež v Syngenti v Švici, Bayer in Bas sta v Nemčiji, Dow in Monsanto in DuPont sta ameriška, Adama je izraelska, Nufarmer, avstralijski, gledajte še sumi, komo je polski in tako naprej. Ja, sve to je relativno velik, da ima prvi 60% trga. Vižem, tako je tudi programski prep. In zelo podobno je pri automobili. In če mislite, da se to resi monopoli, ne niso dostala, to je resi monopoli. Najbrž se tole firma niste nekoli še slišan, Luxotica. Pa ne vam povem, da ima 80% svetovnega deleža vseh sončnih očal in korekcijskih očal okvirjev za glavno znanost.
Vse te blagovne znake, ki spodaj vidite, so čovčala narejena v fabriki v Severni Italiji. Je to dobro, ne? Pa to nima nobene zveze s tem, kako so prenehali organizme. To je naš ekonomski sistem. Če bi kdo želel ekonomski sistem vključiti in ga spremeniti v tem drugega reda, kot bi rekel, če mi reče, to s prepovedjo, GSO-jo v Sloveniji, to bi sedel. Ne res. Če gremo naprej, kaj je pa res? Leta 2000 so tega gospoda razvila tako imenovani Zlatelič, ki pa vsebuje gen za proizvodno tega karotena. In ta Zlatelič je že od samega začetka zasnovan, tako da je dostopen brez plačka. 115 let je trajno, smo že prišli do prvega poskusa že v naboru. 15 let. Zakaj? Zaradi tega, ker je Greenpeace se striktno naprgnil, da tega pa ne bo dovolil, da je GSO-ji so tam nekaj nevarnega, organizirali so protesti, celo uničevanje eksperimentalnih metod. Če hočemo razumeti, kaj je vloga genske tehnologije v kmetijstvu, se moramo malo vrniti v preteklost. To nas roga Marko se je leta 1498 objavil za res pomembno sej. Razvijajo teorijo, da pač naši vir lahko rastejo samo linearno, medtem ko se ljudje množimo eksponencialno. Tudi to ni čisto res. Ampak seveda, kako se to prepriča, ko mi začnemo prehitevati vere, nam ste nekaj postopke. In majko se danes, mnogi ljudje, ki nas pratujo tudi genska spremenjenja, ki smo tako naprej, pogosto citirajo. Sam pozabil povedati eno stvar. Da je majko tudi izračunil, kdaj se to zgodilo, kaj je tudi leta 1850. Očitno se ni. Ampak to ni motilo gospoda Paula Ehrlicha, da je leta 1968 se izdal knjigo Pomorcijska bomba. Dolgo vodo piše, bitka, da bi prehranili človeštvo, je izgubljena. V 1970-ih letih bo stotine milijonov umrlo zaradi raka. Kljub izrednim ukrepom, ki bi se ljudi stali. In da bi se tudi to zgodilo. Samo gospoda Ehrlicha ni to motilo, da ne bi izdal novo knjigo, sem kaj malo gospoda izpustil. Zdaj te pa razjezu enega mnogo manj znanega ekonomista, Julijana Simona, ki je rekel, ok, če človeštvo res prej izkorišča vire, potem se to mora poznati na surovinskih borzah. Stvari se mora še dolge držiti. In je izval Ehrlicha v stavu. Izberi pet, kateri nikoli ne bili, ki se držijo na borzah, kupi vsake po $200. In če bojo čez deset let, dražje, ki bo mjesto plačal razliko, če bojo cenejše možno ne. Pol Ehrlich je imel svojo ekipo, ki so strokovno to preverjali, se so odločili za teh kovin Baker, Krom, Nikel, Kositelj, Wolfram in zgodili na celi črk. V oktobra 1990 je Ehrlich poslal Simonu ček za $576. Kot Ehrlich se ne pusti motiti, še vedno razlagam, da človeštvo glih je propadlo zaradi prevelike populacije in še vedno je nastalo. Kaj se zares dogaja? Tole je pomanjšanje glave črke za pričakovanje življenjska doba za leto 2014. Leta 90 je bilo 65 let, leta 50 je bilo 51 let, leta 1931. Če prej izkoriščamo vire, kako je mogoče, da nas je vedno več, pa vedno težje, vedno vedno povečje. To je tisto, kar je Simon hotel dopovedati Ehrlicha. Sigurnostna tehnologija. Genska tehnologija je eno takih tehnoloških napredkov. Če si kdo predstavlja, da bomo živeli čudovito so naravne, tako naprej, če smo vsem odpovedali, to pa žal ne res. Ker to, kako se živi brez ekstenzivne predelave, brez monokultur, brez fitofarmacevskih sredstev in tudi brez genske tehnologije, še več je prav. Kako se reče, da ni na dobro. V tem svetu živi 25 milijonov ljudi, pričakovana življenjska doba je pa po 30 let. In filozof Thomas Hobbes je rekel, da je bilo takrat življenje odvratno, kratko in krvavo. Če vprašanje, se mislimo, izvolite. A bi bila kakšna negativna posledica, če bi to recimo zdaj začel bolj podpirati, kot podpiramo zdaj? In svetovno in v Sloveniji. Neče da dobro govorimo. Kako si predstavljam, kaj je pravzaprav biti zelo? Par takih stvari tudi v knjižnici navede, recimo kakšne pomisleke so pravzaprav zbolice tega namenja. Tam smo tudi poskušali povreči, zakaj pa pravzaprav to redi tako. Tisto, kar je višel v njega tudi velika podjetja, to ni čisto brez strahu. To me je tudi seveda pri zadnjene tako nekako bi me skrbil. Tako nekak je glavo, ni bilo prosto glavo, ampak tako nekak jaz nekako bi. Ja, hvala. Mislim, da sem obena znanstvenica na vaš šov. Namreč mene ste tudi GSO, recimo, ljudi, porazne ljudi. In zakaj se recimo pojavila vse več avtomobilskih bolezni zaradi hrane, zaradi mesto spremeni, če nisem tako dalje.
kaj, koliko je bilo raziskanega o učinkovitosti pranja človeka. Ker v bistvu te raziskovale je toliko vroča zaroma, in pogreša pač malo to učinkovitosti. To, če bi bilo vroča, če bi še nekaj povedali, je pa v tem fizičnem nekaj. Kaj se pa radi tiče, ko so napori, ravno z delske tehnologije je mogoče, naprimer, zatišati se vene, ki povzročajo alergijo. Mislim, da je tako, da mislim pa, da se donosi se absolutno zreči v tej govori, kar je, da smo vsi imamo neko proteinske motnje. Mi smo z proteinom rasti po 2000 let skupi. Ne vem, zakaj bo leta 2015 nekaj polno ljudi alergično. To po moje ni logike. No? Kar se pa vesno spremenjene hrane tiče, zdaj sem pa, mislim, prepričana, da zaradi genske spremembe ne povzročajo alergije. Vsako živilo gensko spremenjeno je testirano na alergenost. In to so edina živila, ki so testirane na alergenost. Druga ne, drugo gre na police. Glede na to, da so znanstveniki, ko so nekako odkrili oziroma prebrali cel človeški genom, so rekli, zdaj pa mi vse vemo, zdaj bomo pa mi začeli gojiti človeške organe. Naleteli so na ogromno nekih preprek in težav, predvsem zato, ker niso jemali organizma človeškega in pa genoma kot celoto. Ne, ampak so jemali vsak detalj posebej, so izvzeli z celote in ga obravnavali. Zdaj bi pa to povezal z gensko spremenjenimi rastlinami, ne? Se vam zdi, da če mi nek gen vzamemo ali pa dodamo v neko celoto, da to ne spremeni, na primer, cele strukture, da se ne spremeni mogoče beljakovine, aminokisline, ki vse skup držijo. In kako to vpliva lahko na naprej, ali na rastlino, ali na zdravje ljudi in živali. Mislim, da so pogledi celoviti, da ne gleda samo enega gena, posebno danes gledaš, koliko jih lahko vidiš, in predvsem so zelo pomembne študije interakcije. To je zdaj obvezno, da se to dela, da vidimo, kakšne interakcije obstajajo znotraj organizma, med posameznimi beljakovinami in tako dalje. Vnos ena samega gena pa ne vidim jaz problematično, ne sicer zaradi tega, ker posamezne gene smo dejansko že vnašali skrižanje tudi. Če lahko to usporedno prenesem, rečemo na kemijo. Imamo neko molekularno zgradbo nekega elementa, zdaj če jaz vtaknem noter nek drug element oziroma nek drug atom, se spremeni cela struktura lahko. Ne? In to pomeni, da tudi ta snov ni več enaka, ampak pride do popolnoma druge snovi. Je to možno pri genetiki? DNA je zelo trpežna molekula, to je izjemno trpežno. Drugače ne imeli genske kontinuitete, če ne bi bilo tako. In prenese marsikaj. Tako da mislim, da se ena, mislim, imamo svoje mutacije, da mutacije so zaželjene, da omogočajo selekcijo, ne, nekatere so se lahko škodile, ampak to malo pač odpovedi za to. Se ne vnašamo nič tujega, se ne vnašamo iste elemente. Tudi tuji geni so iz istih gradnikov, kot so naši geni. In seveda organizem, kot nekaj poješ, to razgradi in potem ponovno sestavi v svoje sestavine, svoj genetski material in svoje lastne gradine. Ampak te elementi so vedno enaki. Tisti, ki morda mislimo, da nekaj vemo, smo tudi proti. Malce kaj imamo pomisleke, ampak vse se lahko pogovarjamo. Tukaj pa prihaja do tega, da to se ni možno pogovarjati. Dvom je pa tudi znanstvenika, tudi vse to je tisto znanstvenika, da domiš. Nekaj, kar znanost pravzaprav že misli, da ve. Z biotehnologijo, ki se zdaj pojavlja in ima neko perspektivo v budočnosti, se lahko vzgoji eno bitje, ki v okolju nima konkurence. To je dejanska, realna opasnost. Že v Ameriki je že ustvarjeno prvo ustavno bakterijo, čeprav prvo živo bitje, in to bo šlo naprej. Te tehnologije se ne bo dalo ostati. Gre za to, da se zdaj ne vso silo damo v to, da preprečujemo te tehnologije, ampak da jih reguliramo in jih prilagodimo in izkoristimo v naš prid. Je bolj, da se dogovorimo, kako regulirati in kako standardizirati stvari, da se res ne zgodi tako. Ali so kakšne tudi krpljene analize požara, ker to imajo,
pravi, da se ovo povezave z družine se naročanje ali povečuje, ponudbo lokalnih delovnih mest ali jih zmanjšuje. To je odločitev, da govorimo o knjižnici, tega ni ta tematika, ni tukaj, kaj povede še razmerja. Jaz opažam, da se nasprotniki pa zagovorniki ena in druga stran strinjate, ali pa strinjamo o eni sami stvari, da uporabljamo napačno izrazoslovje. Žlak ne idem na klasično metodo, pa že v svetem nismo to knjižno vse zadnje, a ne, se drugi genijalno vsi. To, kar jemo in mi vsi smo gensko spremenjeni. Ne gre za gensko spremenjeni organizme, ampak gre za organizme spremenjeni z gensko tehniko. Sam izraz po moje ni tukaj problem, problem je v tem, ker se nas je tukaj strašil, tukaj proti tem bilo. Pred nekaj cajta nazaj sem tudi bom rekla neinformirana, jaz sem sam videla, ah, mogo so v stran od tega, ne. Pa tudi potuhtala nisem, da mogoče potla še na druga plat. Gensko spremenjeni organizmi v bistvu, če ga postopku presove tveganja, se gleda kakšno vplivamo lahko tudi na, ne samo na zdravje ljudi, živali, ampak tudi na okolje. Tako se ugotovi, recimo, da nima tveganja, ti še lepo delno znamo, da se dobi dovoljenje. Potem so pa tudi še predpisi o soobstoju, se pravi, kako, kakšne mere, pa potem treba upošteva, kako se to prideluje, da ne pride do mešanja med različnimi gensko spremenjenimi, ne gensko spremenjenimi.